vljudno vabljeni k slavnostnemu nagovoru, gospod župan. Spoštovane in drage nagrajenke, častne meščanke, častni meščani, spoštovane gospe in gospodje, tovariši in tovariši, drage Ljubljančanke, Ljubljančani, kolegi, kolegnice, sodelavke, sodelavci v tem prostoru in tudi v drugih prostorih v gradu. Čast in veselje nam je, da lahko pozdravimo predsednika Vrhovnega sodišča, Ljubljančanke, dobrodošel, da lahko pozdravimo tudi predsednika SAZU-ja, da lahko pozdravimo tudi našega rektorja Ljubljanske univerze in poleg danes predstavljamo imamo tudi dva ministra iz bivše vlade. Jaz sem navil za novo vlado, naredil vse, kar je možno, ampak ob tem sem pohranil tisto svojo misel, da s petimi ministri sem zelo dobro sodeloval zadnje dve leti, to je gospod Koritnik, da imam prijatelja župana Trsta, gospod Pjaca, ki pripravlja srečanje. Da imam tudi prijatelja gospoda Miškoviča iz Beograda, pa iz Zagreba kot gospoda Tedeske in ostale kolege direktorja, dobrodošli oboje. Ne bi bilo tudi čas, da pozdravim predstavnike verskih skupnosti. Hvala lepa, da ste prišli. In ne se malo lotim tudi koalicije, kajti imam tu podpredsednico Gibanja Svobode. Čestitke, Marta, dobrodošla. In na drugi strani predsednico SD-ja, tovarišico Tanjo Fajon, dobrodošla in povse najboljše za rojstni dan. Kot vedno, moje veselje posebej, kajti dva predsednika, nekdanja predsednika te naše prelepe države sta z nami, dr. Danilo Türk, dobrodošel. In pa prvi predsednik in častni meščan, gospod Milan Kučan, dobrodošel. Deveti maj 1945, sončen dan, partizani so prišli v Ljubljano in osvobodili Ljubljano. Na ulicah po slikah sodeč veseli Ljubljančani, veseli ljudje, so pričakali tiste, ki so nam prinesli svobodo, ki so bili na strani zaveznikov, ki so premagali največje zlo 20. stoletja, nacizem in fašizem. In tisto njihovo tovarištvo, junaštvo, to, da je veljala solidarnost, sodelovanje, nam je tudi danes v Ljubljani poduk. Isti datum je izbrala tudi Evropska unija za dan Evrope. Tudi Evropa je postala svobodna in zavezniki so prinesli mir in življenje v boljšo bodočnost. Takrat smo rekli, ta dan se spominja na to, kot spomina naše hrabre borce po celi Evropi in kot opomin, da se nikoli več ne zgodi kaj podobnega. Mi želimo živeti mir in ne umirati za mir. In to, kar se danes dogaja v Ukrajini, je treba osoditi. Ta poziv danes ne gre z te strani, da se oba predsednika usedeta in da govorita mir. Mir, da bomo imeli v Evropi bodočnost, da se bomo ukvarjali s tistim, kar je potrebno. Namreč čaka nas, kar je velika kriza letos. Osebno menim, da virus je v nizkem štartu, da ni za vekom odšel. Energetska kriza ni v štartu, je že tu in zna se zgoditi tudi prehranska kriza. In vse to moramo biti pripravljeno in zato sem jaz vesel naše nove bodoče vlade, ki bo vodil dr. Robert Golob. Izjemen direktor, bo zelo dober predsednik vlade in eden največjih strokovnjakov za energetiko v Evropi. In rekel bi, da v Ljubljani se je današnji dan proslava začela pred 14 dnevi, ko smo dobili rezultate na volitvah, ko je Republika Slovenija končno rekla ne Janezu Janši in njegovim poskusom delitve naroda, njegovim poskusom ustvarjanja sovraštva, tega, da ne spoštuje pravosodje, da uničuje svobodne medije in tudi z tega odra sporočam na nacionalko. Mi vsi smo Marcel in ostal bo v studio City.
Tako visok rezultat je prvič nagrada za dobro dosedanje delo, je pomenem izjemno veliko obveznost za vse tisto, kar nas čaka, kajti vse to želimo nazaj. V Ljubljani smo dodatno posebno veseli še iz drugih razlogov. Nikoli več vodnega topa v ljubljanskih ulicah. Nikoli več solzivca na ljubljanskih ulicah in v naših parkih. In nikoli več ograj, ne na ulicah, ne ob meji in ne v glavah. In to je tudi naše sporočilo Ljubljane, mesta heroj, da želimo imeti svoje mesto, ki je najlepše na svetu. Ne bom ponavljal, da smo postali najboljša zmagovalka z nazivom Zelena prestolnica, da smo bila najboljša destinacija. Pa ko govorim o tem, da je Ljubljana najlepše mesto na svetu, imam štiri razloge. Prvi razlog je, da je Ljubljana čisto mesto. Drugi, da smo zeleno mesto, kar 560 kvadratnih metrov zelene površine na prebivalca, kar je največ v Evropi. Ob tem imamo tudi največjo peš cono. Tretji razlog, smo najvarnejše mesto. Torej, če oba predsednika iščete lokacijo za dogovor, dobrodošli v Ljubljani. In tisto, kar je zame najbolj pomembno, v Ljubljani živimo skupaj in spoštujemo vse različnosti. In to je zame vodilo tudi za naprej, če naštejemo nekaj od teh 2400 projektov, pa bi mogoče malo probal vseh 200 našteti v lanskem letu, ampak toliko časa mi ne boste dali. Tisto, kar me najbolj veseli, da se nadaljuje projekt kanalizacije, mi bomo pripeljali v 3 letih kanalizacijo kar 98% objektov, pred 15 leti je bilo samo 68%. Pri čemer tudi kanal C0, tisti, ki so proti, pa razlagajo, da uničujemo pitno vodo, naj samo sporočim, da s tem ohranjamo pitno vodo. V Medvodah je zaključen 100%, v Vodicah 93%, obe občini sta gore vodna, glede na Ljubljano, in v Ljubljano smo na 75% kanala. Ampak dokončanjem kanala, ki je evropski projekt, ki je državni projekt in mestni projekt, ker smo vsi trije investitorji, bomo zaprli kar 6400 greznic. In potem nam spet razlagajo, da bomo uničili pitno vodo. Projekt, kjer je treba zaomeniti, je tudi prenova 261 cest. Na tokih cestih delamo kanalizacijo, ko delamo kanalizacijo, delamo vse tisto, kar je potrebno. Gradimo nove kolesarske steze, nove pločnike. Ne vem, če bi se upali, če ne bi bilo pandemije, da zapremo isto leto tako Tržaško na jugu kot Dunajsko na severu. Pa smo naredili. Ne samo to, naredili smo tudi novo cesto dveh cesarjev, druge ne bom omenil, ampak ob tem smo posadili, poudarjam, ob teh cestah 1080 dreves. Vse tiste, ki imajo količko v sebe, so nova drevesa. In naredili smo tudi prenovljen trg MDB, kjer imamo tudi spomenik ob 30-letnici osamosvojitve Slovenije. In to je naš odnos do preteklosti. Na področju visokih gradenj, moje veselje v lanskem letu, kar 10 šol, 5 vrtcev. Vse naše šole, vsi naši šolski objekti so sedaj statično varni. Te so tudi požarno varni in pa energetsko varčni. Potem pri stanovanjih Novo Brdo ste videli, dodal bom, da se gradi Rakova Jelša, ki ima 156 stanovanj. Neprofitna stanovanja in če dodam še na področju kulture, največje veselje, največji projekt po mnenju poznavalcev je Cukrarna. Cukrarna, objekt, ki je največja investicija na področju kulture v tej naši novi samostojni državi. In na področju športa začeli smo graditi olimpijski pogled bazen Ilirija. Moja kolegica Vika Potočnik je pred 20 leti postavila temeljni kamen in zdaj se to pač gradi. Lahko bi našteval še druge večje in manjše projekte, ampak se bom zgubil tem, kaj omeniti, da ne bo kako žalil. Mene veseli, da smo poleg teh gradenj v tem času bili izjemno solidarni. Moja ekipa je najboljša na svetu in na okolje. Meni je ostalo samo še, da govorim, se slikam, kajti tako te, ki sedijo tu v tej dvorani, kot tisti, ki sedijo ne okrog po dvoranah, hvala lepa za vse, kar dajete mestu Ljubljana. Pa bi začel z našimi v vrtcih in osnovnih šolah. V tem času mi nismo nobenega odklonili. Tudi danes imamo 80 otrok iz Ukrajine v naših šolah. Pa če nadaljujem preko našega zdravstva, naših lekarn,
pa če grem naprej, ne, kot v našem holdingu, se sprašujete, zakaj smo imeli v lanskem letu v energetiki 6,5 milijona zgube. Odgovor je preprost, ker nismo sledili temu drastičnemu dvigu cen plina in smo pustili naše ljubljančane, da ohranimo vsaj neko primerno ceno. In LPP je imel tudi 2,5 milijona zgube, ampak LPP ne, je predstavil včeraj nove avtobuse. Je pa dejstvo, da če ne voziš, nimaš prihodka in kdo razlaga, ne, da je v Evropi kje bolje, ne ve, da pri nas za 1,3 evra se lahko voziš in menjaš avtobuse, obenem pustiš avto na park and ride-ih in prideš za isto ceno do centra ali kamor pač greš in greš tudi nazaj. Tako da je za Ljubljano bilo leto uspešno, treba tudi povedati, da smo se domenili, da ne bo v času epidemije odpuščanj, kajti če se bojiš za svoje zdravje, potem ne boj se še za svoje delovno mesto in da smo v bistvu vse naše zavode, razen teh dveh, sa naša podjetja končali leto z pozitivnimi številkami. Čestitam kolegice, kolegi direktori in vašimi sodelavci. Tisto, kar nas čaka, kar se posebej veselim, ne, pa bom šel samo skozi največje projekte. Torej, če začnem spet s gospodarstvom, to me malo bližje, nekako bi rekel, ampak zaključujemo letos prenovo, oziroma prenovo, izgradnjo nove plinsko-parne turbine na energetiki in poleg tega bomo začeli graditi sežigalnico, treba povedati tudi to, da se ne skrivamo za tem, še vedno govorimo o tem, da bomo še bolj čisti, še bolj varni in tudi na vseh naših javnih objektov, ker bomo dobili soglasje, bomo postavili sončne panele. In če še dodam prenovo Ljubljanice, kjer je z državo projekt že sporazum podpisan, stane 35 milijonov evrov, bomo dobili tri nove male hidrocentrale in bomo imeli krožno pot po Ljubljanici, se pravi do portala, kar je lažje v Sotoči, in potem nazaj po Gruborjem prekopu. S tem, da bojo ladice izključno lesene in pogon bo na sončne panele. In če smo se prej pripravljali, da rečemo, da zdaj, ker imamo 85% ogrevanja na premog iz Indonezije in ta pot iz Indonezije do Ljubljane ni brez izpustov, ni primerna za ohranjanje planeta. In 15% biomase je naš cilj, da bomo čez 4 leta imeli 40% na plin in po 20% ostalo, kar sem naštel. In to bomo tudi naredili. Na področju kanalizacije, tu imamo tudi direktorja, ki je res skrbi za čisto pitno vodo, bomo končali to kanalizacijo, tako da bo ostale hiše brez kanalizacije samo na nekih višinskih toček, ker jih ne moramo doseči. LPP, poleg avtobusov, ki jih imamo že 110 na stisnjen plin, od 212, ki vozi v mestnem prometu, bomo začeli tudi z novim avtobusom na plin, ki bo preizkušen na bodik, ki bo preizkušen zdaj v času Velocitija, ne, v Ljubljani, in pa tudi nove električne avtobuse. Če se obrnem na naše stanovanjski sklad, kolega Ring ima velike načrte, 6000 neprofitnih stanovanj, od tega najlepša, najboljša lokacija in 361 stanovanj na Povšetu bi bivša snaga. In če veste, da z te lokacije grejo tudi zapori stran na Litijsko cesto, pa ta lokacija je izjemno lepa v Ljubljanici, elitna lokacija za neprofitna stanovanja. Če še grem tudi naprej, pa rečem, kaj bo novega v kulturi, torej objekt, ki se gradi, bo dokončan letos, od pred drugo leto rok, tega niti ne štem več kot tisto, kar nas čaka, ampak moje veselje, da delamo minipleks pod Slovensko cesto in predvsem največji projekt kulture, ki bo zaključek naslednjega mandata, to je izgradnja Baragovega semenišča. Profesor Koželj je idejo našega znanega in edinega plečnika, ki je zgrajeno samo v polovici, dogradil, tam dobijo prostore pionirski dom in pa slovensko mladinsko gledališče. Šport, čakamo gradno dovoljenje za novi bazen v Velčah, računam začetek gradnje letos in čakamo gradno dovoljenje za atletski center Žak, tudi letos začetek. In čaka nas še plezalni center na Viču in nova hokejska dvorana, trenažna dvorana s krlingom pred halo Tivoli. Zdaj imamo že svetovno prvenstvo,
Olimpija šla v Champions ligo, vidim tu predsednika njihovega. Letos bomo imeli kar nekaj svetovnih tekmovanj, tako odbojki, glavna tekmovanja v hokeju, ne, in pa tudi košarki in rokometu ženskem, da ne bi kdo rekel za svoje dame pozabil. Tako da so nam plani izjemno, izjemno veliki, ampak nič me ne skrbi za te plane, ker vem, da ekipa, ki imam, je izjemno dobra in bo to z lahkoto naredila. Biti župan Ljubljane je lepo in lahko. Moje, da govorim, se slikam, vse ostalo teče tako, kot mora teči. Če bo nova vlada, ne, imela pol tako dobre ekipe, potem je uspeh, ki se ga vsi želimo, uspeh dveh mandatov zagotovljen. In da zaključim tistim, kar sem se tudi odločil. Draga Ljubljančanke, Ljubljančani, če ste bili z nami zadovoljni, če ste nam zaupali, smo pripravljeni prevzeti še en mandat. Torej, jeseni bomo... Jeseni bom skupaj z listo Zorana Jankovića spet na glasovnicah. Tudi tokrat posebej hvala vsem mestnim svetnicam in mestnim svetnikom, pa ki izpostavljam listo Zorana Jankovića, ki ima večino za vse dobre sklepe sprejete, vse v dobro Ljubljane. Ljubljana in Republika morata sodelovati. Je samo eno glavno mesto in v tem sodelovanju vidim tako razvoj države kot razvoj Ljubljane. Tisto, kar sem pustil, reze na konc. Hvala komisiji, hvala predlagateljem, ko imamo spet izjemen izbor prednikov plaket, nagrad in pa časno mešanko in časnega meščana. Tudi tokrat se je pokazalo, da je to jagodni izbor. Naša časna meščanka je zapisala v intervju, dobili boste Ljubljano pri odhodu, da je presenečena, ker je bila, dobila predlog in bila izbrana za časno meščanko, ker je kritična posebej do politikov. Ampak to je njena naloga. Dor ni pripravljen sprejemati kritike, potem nima kaj delati na tem področju politike. Jaz vsem mislim, da nisem politik, ampak delam na področju politike. In naš časni meščan je zanimiv, ne, poznate ga tako vsi čez generacije, pravi, ne da je on poznal Hribarja, ampak Hribar je poznal njega. To je prej izjavil. Kaj ti časni meščan je pred 3 leti podprl gospoda Logarja za župana Ljubljane. In zato se posebej zahvaljujem listi Zorana Jankovića, ker dokazuje spet eno stvar. Ni naših in vaših. Smo vsi eno. Smo ljudje, ki moramo živeti skupaj in spoštovati vse različnosti. In to je tisto, kaj imamo odgovor vsem. Ne? Tisti, ki so najboljši na svojem področju, ne rabijo se nič skrivati za katerim kol dekretom ali kaj podobnega. Tako da čestitka obema, hvala, da sem sprejela to in boste v izjemno dobri družbi ostalih časnih meščank in meščanov. Drage gospe in gospodje, tovarišice in tovariši, Ljubljana mesto heroj danes slavi. Tudi prava pesem pride, kajti brez tega ne gremo. In čestitke vsem za 9. maj, dan zmage. Hvala Titovim partizankam, partizanom za to, da so nam dali svobodo. Da živimo lahko v svoji lastni domovini. Hvala tudi našim osamosvojiteljem in željo, da gre ta razvoj tako v naši Republiki Sloveniji kot v Ljubljani naprej. Vas lepo pozdravljam in se vam zahvaljujem, da ste prišli. Živela Ljubljana, najlepše mesto na svetu.